Najbrž se vsi strinjate z mano, da je trenutno stanje v Izoli zelo zaskrbljujoče, saj je Izola že v primerjavi s Koprom in Piranom, kakor tudi mnogimi slovenskimi mesti v Sloveniji, močno stagnira. V Izoli se praktično ne dogaja nič in če se kaj dogaja, se dogaja to nenačrtovano, ad hoc, brez nekega povezanega cilja. Mislim, da že vrabci na strehi čivkajo, da je Izola postala Izola mesto izgubljenih priložnosti. Kdo je za to odgovoren? Jaz menim, oziroma mi menimo, v stranki menimo, da je razlog za to v dejstvu, da vodilni v Izoli ne vejo, kakšno smer ne gre razvoj Izola, v bistvu nimajo nobene vizije. Tako smo največ energije pri oblikovanju programa stranke posvetili prav oblikovanju vizije in s tem povezanimi razvojnimi cilji. Tako je vizija, ki smo jo oblikovali v Slovenski demokratski stranki, ta, da mora Izola postati gospodarsko uspešno, razvojno naravnano in prebivalcem prijazno obalno mesto. Zdravstva, kulture in ostalih družbenih dejavnosti, tako v mestu, kakor tudi na podeželju. Delovati mora lokalna demokracija, kar pomeni, da o določenih stvareh morajo odločiti ljudje, ki te zadeve dobro poznajo oziroma se jih te zadeve tudi tičejo. Ob tem pa mora občinska uprava delovati hitro, učinkovito in skrajno profesionalno. Izola potrebuje inovativne podjetnike, kakor tudi inovativnost v raznih družbenih strukturah. Zato je eden izmed glavnih ciljev Slovenske demokratske stranke, občinskega odbora našega, sodelovanje in iskanje skupnih rešitev, s katerimi bomo vsi Izolani zadovoljni ter se tako v svojem mestu počutili kot doma. Sam program stranke smo zaokrožili v štiri glavne sklope, in sicer gospodarski razvoj občine, izboljšanje življenjskih pogojev, razvoj kulturnih in izobraževalnih ustanov ter na koncu uravnotežen prostorski razvoj občine.